Digitalni prototip pride največkrat prav, ko se moraš prerekati z naročnikom, ker mu pokažeš, da neka ideja, ki se katero on misli, da pa je top shit, pri dejanskih uporabnikih ne deluje. In potem se na enostavn, hiter način naredi dejansko slikce, se jih poveže v interaktivno nek flow in se jih da dejanskim uporabnikom. In če uporabnik ne zna narediti osnovne stvari, ki je recimo ta stvar, ta spletna stran namenjena, potem tu nekaj ne štima in prideš z argumenti k naročniku, rečeš, lejte, najeli ste nas, ker zgleda, da vemo malo več o teh stvarih kot vi, tako da zaupajte nam in boste uspešni.